Pozdravljeni in dobrodošli v 28. epizodi. Ok, super, to imamo. Zdaj pa lahko gremo pogledati, če se nam je naredili že kaj sepa tam, kaj smole, ko bomo rabili za tole tortico. Tako da kar gremo po sep. Ok. Smo najdli platformo, da vidimo, če se je nabral že kaj smole, ojo. Takle smolo smo nabrali, zdaj pa, ko smo že glih tle, mogoče naredimo še en prelet čez zmajevo gnezdo, če najdemo slučajno še onga Poison Wyvern, se pravi strupenega zmaja, ki ga še nimamo. Naredili bomo isto, bomo probali te zmaje spraviti nekam ven, pa bomo pa pač nabrali jajčke. Najdli smo dve jajčke, poison, tule in tamle, jih bomo kar popravili na hitrico. Za levele se ne bomo preveč sekirali, 25. In... in 25, ajde. Bomo mogli biti v redu. Pa kar gremo hitro domov, preden pridejo wavrni. Probali bomo najti še ledenega zmaja, oziroma njegovo jajce, tako da bomo potem imeli vse zmaje, ki obstajajo na tej mapi. Tako da se vidimo, ko bomo najdli. Ok, mislim, da smo najdli lokacijo, kjer se nahaja gnezdo. Tule za temne podrtim hlodom, pa da vidimo, če je jajčka. Ja, je. Spravi, gnezdo se nahaja tlele, če koga zanima. Pa bomo kar jajčko ukradli in hitro pobegnali. Level 85, v redu bo. Zdaj pa hitro pobegnemo, pred nas zmaj začne loviti. Takole, imamo vse jajčke, imamo sep. Zdaj, ko imamo še parček kvecov dobrih, bomo še to sparili. Sparili bomo pa na strehi, ko imamo dost placa, da kar gremo gor. Pa jih vržemo ven. Takle pa vržemo ven še samčka. Potem pa še eno samičko. Dobili smo še en predlog za ime. Bomo kar dal zele. Optic X je predlagal, da bi kvecu dal ime Ivana, kar bomo kar naredili zele. Ivana. Takle pa še eno samičko vržemo ven. Pa jih malo prestavimo bliži. Takle. Pa takle, zdaj pa jim kar naštimimo, da se parijo. Takole. Dve samičke se parita. Počakimo na jajčko. Kro! Kro, kro! Pa. Prva jajčka. In druga jajčka. Takole. Pa jih bomo kar v hladilnik dal. Takole. In imamo zdaj ene par oplojenih jajc od dreksov, imamo dve jajčke od kveclov in seveda jajčke od zmajev. Zdaj pa edino, kar nam preostane, je še, da
gremo enega zmaja pomoziti za mleko, ker bomo rabili za mladiče. Potem pa lahko vse to vzgojimo. V prejšnji epizodi je rabil tale bober, je hotel beef jerky, kar je posušeno meso, tako da v primeru, če bo kak reks ali pa kvecl ali pa zmaj rabil to, bomo to tudi naredili zle, rabil bomo pa preserving bean, kar je neke vrste dehidrator ali pa neki za meso, bomo kar naredili. Rabil bomo pa še olje pa spark powder. Tale dehidrator bomo kar tule nek postavili. Takle rabi spark powder pa olje. Takole. In zdaj se dela tale prime meat jerky pa cooked meat jerky. Se pravi to posušeno meso iz tega prime mesa in navadnega mesa. Rabil bo kar nekaj cajta, da se naredijo. Tako da to je to. Naredili bomo še en hladilnik in ga napolnili z jagodami in mesom. Takle, še en hladilnik. Takle, pa kar gremo po malo mesa za naše mladiče, ki jih bomo vzgojili. Meso bomo nabrali z našim reksom, z Jožo. Tako da bomo kar tule nekaj ven vrgli. Grifina bomo požvižgali, da nam sledi. In naredili en krog s temle T-rexom. Pa nabrali čim več mesa. Kot vidite, je rek zelo močen, tako da bo super za nabiranje mesa, tako ne bi smeli imeti kakih težav prevelikih. Mislim, da smo daleč najmočnejša žival ta okolj. Da probamo tamle spajnota, kako se obnese moj reks. Ker v vodi, kar je teritorij od spajnota, ampak mislim, da bo sem šlo. Je bil sam 25. level. Še en spajna. Pridi spajna. Ok, mislim, da bo zaenkrat dost mesa, kar nekje. Takle, pa kar prestavimo to meso zdaj na grifina, pa ne smo v hladilnik. Nabrali smo 3900 mesa, ne vem, če bomo lahko sploh vsega nesli, bomo težki, mislim, da bo šlo. Nabrali smo še neki haj, da ga bomo tudi vzeli. Takle, stalo pa ne bomo rabili. Evo ga, meso imamo, gremo nazaj. Takle, pa nafilimo zdaj tale hladilnik. Smalo bomo dali tlele v cooking pot.
Takle, lahko pogledamo, če se nam je že kaj meda nabrali. Ja, imamo prvi medek, ga bomo nesli v hladilnik, ker se tudi pokvarje. Takole, zdaj pa po moje najboljše, da gremo kar kletko narediti za Waverna. Najdite eno samičko, jo nakautirati in vzeti mleko, tako da, ker gremo. Kletko bomo postavili nek tule blizu grebena, nek na čim bolj ravne. Takole. Takole. Takle, to bi moglo biti to od kletke, če sem prav zgradil, upam, da sem. Dizajn sicer ni moj, sem ga najdel na internetu, bom postil link v spodaj v descriptionu. Zdaj pa da vidimo, če to deluje. Glavna ideja je, da preletiš z te strani od spodaj. In pol bi se mogel tule noter grifino, mislim, wavern ujet. Bomo stestirali. Nič, najboljše, da gremo najti enega grifina, rabimo samico, po možnosti nizki level, ker ji bomo sam mleko vzeli. Female fire, našli smo Waverna. Napada tamle pteranodona. Pa ga probamo zdaj spraviti v tole kletko, če nam rata. Upajmo, da tole deluje. Dost danes, nadaljujemo jutri. Seas.